Ma buonasera, dobrodošli v novem vlogi. Danes je četrtek, jaz se vam oglašam zdaj pozno, niti ni pozno, zvečer je 8 zvečer. Sem nekaj dobro prišla domov iz službe. Danes sem nadomeščala v eni drugi poslovalnici, tako da sem bila popoldne, drugače ta teden sem jutranja. Ampak ker sem pač mogla nadomeščati v drugi poslovalnici, sem bila pač popoldne. Doma sem, hvala Bogu, zdaj si grejem za jesti. Nič posebnega. Včeraj sem si naredila malo rižote in mi je še nekaj ostalo, tako da bom tole še pojela. Noro je, kakšno je po teh naših cestah, jaz ne vem, no, da bojo nehali kopati za tu kanalizacijo, pa vodovod, pa ne vem še kaj, pišu, da vse ceste razkopane, luknja pri luknji, tevi semaforji vsi žlajfajo, tako da, o bog, no, mislim, mi je že prav zoprno se voziti po tevih cestah, no. Tako da, ja, nič drugega, nič kaj posebnega. Mraz je, zjutraj pa zvečer je mraz, čez dan je kar toplo, glede na to, da je še lepo vreme, da je sonce. Ampak zjutraj pa zvečer je res ful hladno in pridejo kakšni dnevi, ko sploh ne vem, kako bi se oblekla. Tako da, ja, drugega pa nič kaj posebnega. Zdaj se lepo ne jem, umijem in grem spat, ker jutro moram pa zjutraj vstati in je delo, tako da. Ju, hej! Hej, družba moja! Živjo, danes je petek. Jaz se vam malo pozno oglašam zdaj, ampak sem imela obiske. Sta me prišla moja mama po očim obiskat, sta imela lih ene obveznosti v Ljubljani in sta se pole ustavila še dlje pri meni. Sem mislila, da bo tudi moja sestra, pa zaradi določenih obveznosti ni mogla prijeti zraven, če ne bi bila skupaj z njimi. Nič huda, se bomo, šorelona se bomo že videli, mi dve. In zdaj sem se lih dobro najela in zdaj sem tle pred računalnikom. Gledam določene videe. In niti ne vem, če bi vam povedala, ker vprašanje, dobro, tisti, ki ste s Primorske, mogoče že tukaj gledaste pa spremljaste. V glavnem v Italiji se je začno kao Big Brother s slavnimi osebami. In zdaj je v Italiji cela polemika, zato ker noter je pač eden bil, pa je šel ven. Ta, ki je šel ven, se ga jaz spomnim kot v otrok. Sem gledala, on je vodil eno oddajo na Italijo, so se predvajale risanke in on je bil voditelj kao te oddaje. No, in je bil noter v hiši Big Brotherja in pač zdaj je šel ven zaradi zdravstvenih razlogov, zaradi tega, ker pač možakar ima, zdaj lahko rečem že možakar, ja, ker ima pač svoje leta. Ali sem svoja leta, dobro, spet ni toliko star, ma po moje čez 50 jih ima sigurno. Pač ima zdravstvene težave, ima probleme z depresijo, ima probleme z anksioznostjo. Ne, in on, ki je bil notri v hiši, je pač jemu krize, ne, in je veliko prejokov, je jemu zelo utesnjene trenutke, ne, in on je rabil pogovor. Ma ostali tekmovalci notri v hiši so ga dobesedno ignorirali in so mu govorili, da je neumen, da mora iti v bolnico, da se mora iti zdraviti, da on ni normalen. Ma tu na zelo krut način so mu to govorili in mene je bolelo srce, ker sem si mislila, ma kako se lahko delaš norca, in celo enve so se mu posmehovali, so ga imeli za norca. Sem si mislila, ma kako lahko se posmehuješ in delaš norca iz človeka, ki ima zdravstvene težave, psihične zdravstvene težave. In jaz pravim temu tle, ki ima te zdravstvene težave, on se kliče Marko, je jemu, da se ne bom grdo izrazila, pogum,
da je povedal, kakšne zdravstvene težave ima, in je tudi povedal, da jaz sam ne morem se tega rešiti, ma vi mi lahko pomagate, da jaz te krize prebrodem, da ne bo imel več takih močnih izpadov, da mi ne bo šlo na jok in vse to. Je rekel, jaz rabim nekoga, da se pogovarjam. Je rekel, in bi bilo tudi lepo, je rekel, s tem, kar nas toliko ljudi gleda, ne, da pač, da se začne govoriti tudi od te bolezni, pač, da so mentalne bolezni, da so ljudje, ki imajo psihične težave, imajo probleme z anksioznostjo in vse, ker je še zmerom tabu tema glede tega, ne, je rekel, in jaz z mojimi težavami lahko pomagam drugim ljudem, da vidijo, da niso sami, da imamo tudi druzve te težave. Ne? In te vinotri obajti, ko so bili skupaj z njim, ne, ti si naumen, ti nisi normalen, bej se zdraviti, mado te bo pošlušal. Ne vem še kaj, jaz, ko sem to gledala in pošlušala, ker pač so določeni odseki na YouTube, ki jih vidim, ne, ma sem si mislila, ma res v letu 2022. Ma kje res obstajajo še taki ljudje na tem sveti, da se delajo norca od nekoga, ki ima psihične težave? Ma mislim, halo? In zdaj je v glavnem cela polemika v Italiji zaradi tega, cela Italija je skočila v gor zaradi tega in zdaj ta Marko je šel ven iz hiše Big Brother, ne, in oni, ki so noter, se sploh ne zavedajo, kaj so naredili, no. In zdaj sem se pogovarjala z mojo mami, ki pač ona ful gleda tudi te italijanska poročila, pa to jim je pač povedala, da zdaj ta Marko je pristal v bolnici, da so to živce zlomili, da je pristal v bolnici. In 9 minut v hiši, kot da se nič ni zgodilo. Mislim, halo? In jaz, ko sem gledala te posnetke, kako je on trpu notri v hiši, kako je jokov, kako ga vsi ve ignorirajo, nobeden se ni hotel pogovarjati z njim. Meni se je trgalo srce, meni mi je šlo na jok, se neka, ma moj ti boh nebeški, sej človek, ki vas neč drugega ne vpraša, ko sem tu, da se eden pogovarja z njim. Sej vas ni prašal, da naredite ne vem koga za njega. On se je hotel samo pogovarjati, da ne bi čutil tisto utesnjenosti. In tebi so ga švedsko malo ku ignorirali in sem govorili, ti si naumen, ti nisi normalen, da se bo s tabo pogovarjal, bej se zdravit. In zdaj je v glavnem cela polemika v Italiji, zato ker je bilo, oh jej, ne vem, kako se reče tu po slovensko, oh, po italijansko je bulizmo, zdaj se ne spomnim, kako se reče tu po slovensko, ne vem, uradni, dobro, bulizem, no. In zdaj bojo baje cele sankcije bile, baje, da so prišli tudi v hišo Big Brother že odvetniki notri in vse, v glavnem, da je cela štala, no, tako bom rekla, cela štala je. In tale Marko je celo napisal pismo svojim sotekmovalcem, da kao jih nečno obsoja, da čeprav ga je ful bolelo, kako so se obnašali do njega in vse, da jih nečno obsoja, da nič jih ne kritizira, da on ni hotel nič slabega, pač on je sam si želel to, da bi mu pomagali in da bi se razširila, da bi se začelo govoriti o tevih zdravstvenih težavah, kar je v Italiji še skozi, ma verjetno ne samo v Italiji, po celem svetu je še skozi tabu tema, če si mal, če imaš ti probleme, psihične probleme, te vsi ve imajo za naumnega, ne. In to je žalostno. Jaz, ko sem tu zdaj gledam tle na YouTube, meni se je trgalo srce, se nekaj, ma, moj ti boh nebeški, ma, kako se lahko ljudje delajo norca iz tega, no, jaz tega res ne razumem. In vsi tisti, ki gledate italijanski Big Brother, verjetno veste, za kaj se gre in škoda, kaj jaz tle ne vidim italijanskih programov, kar vidim zdaj tako na
na YouTubi, pa te italijanski YouTuberi, ko govorijo zdaj od tega, v glavnem, ja, v Italiji cela polemika in res meni se prav je trgalo srce, sem rekla, moj ti buh nebeški, ma kako se lahko delaš norca iz kaj taza, no, ne vem, res meni to ni, mi ni jasno, res mi ni jasno. In me prav zanima zdaj, kaj se bo razvilo, kako se bo končalo in vse. Jaz sam želim temu Markoti, da čim prej okreva, da čim prej pride ven iz bolnice, in mu želim vse naj. In želim si, evo, jaz take ljudi pole podpiram. Želim si, ker njegova največja želja je ta, ki je tudi notri v hiši povedal, da bi ustvaril eno skupnost, kamor bi se govorilo prav o tevih mentalnih bolezni, da bi on svojo zgodbo pomagal tudi drugim ljudem. Jaz take ljudi podpiram in jaz mu priželim, da mu to rata. Res mu priželim, da mu to rata, ker mislim, se ne vem niti, kje bi vam rekla, sem ostala prav brez besed, ker res sem šokirana, res sem šokirana, da lahko še skozi ljudje se delajo norca iz takih stvari, res, to meni ni, res mi ni jasno in verjetno mi nikoli ne bo jasno. Tako da, me zanima vaše mnenje, no, kaj si vi mislite glede tega, če se kakšen dela norca iz nekoga, ki ima zdravstvene težave, pa ni važno, kakšne zdravstvene težave so, ampak zdaj v tem primeru, ko sem dala te psihične težave, kaj si vi mislite od tega, da, kaj bi vi, mislim, res, kaj bi vi naredili, da bi eden njemu probleme, rečemo, z anksioznostjo, da bi jokal, da bi bil depresiven in vse, bi se delali norca iz tega, ali bi skušali človeka poslušati pa mu pomagati? Res me zanima vaše mnenje. Jaz vem, da iz bolezni se nikoli nisem delala norca in jaz bi skušala, ne vem, če mu že ne morem pomagati, vsaj poslušala bi ga, ker že s pogovorom si ti nekako olajšaš dušo, no. Tako da me zanima, res me zanima vaše mnenje in se opravičujem, če sem vas zdaj zamorila s tem, sem jaz sem bila res prav šokirana. Ker že 2 dni poslušam glede tega in zdaj tega Markota tudi spremljam na Instagramu, sem ga najdla ven. Tako da res, in pol še, ker sem, ker na začetku mi ni bilo jasno, sem rekla, ma kdo je ta Marko Bellavia, kdo je ta Marko Bellavia, in pol, ker sem šla pogooglat, o, sem rekla, o Marija, ma jaz sem tebe spremljala, ker sem bila v otrok, ker si vodil tisto otroško oddajo, bim bum bam, ker so se vrtele risanke, a sem rekla, ma ti si, o Marija, Marija, sem rekla, tu je, moje otroštvo praktično ta, ne, voditelj in tisti, ki ste na primorskem koncu, točno veste, katera oddaja Bim Bum Bam je bila tu, kdo je Marko Bellavia, točno veste in res, v glavnem me zanima vaše mnenje, no, glede tega, kaj si vi mislite, no, meni se je trgalo srce, da kaj ta zaslišaš in vidiš, mislim, o, bog pomagaj. Pa bi razumela, da bi bili notri v hiši mularija. Ma, ko so tu starejši ljudje, mislim, znane osebnosti italijanske, in da vidiš, da se tako obnašajo, res katastrofa, katastrofa, meni se je res prav trgalo se mi je srce. Na joke je bil en prizor, ki je kazalo tega Markota, kako leži na tleh in joče, prav joče, in so tekmovalci hodili mimo njega, kot da se nič ne dogaja. Ma da bi vsaj šel kakšen zdravi in ga vprašal, ti Marko si v redu, a kaj rabeš, za kaj joče, se čemu pogovoriti. Nič, hodili mimo njega, kot da se nič ne dogaja in ena ženska, ki jo sicer ne poznam, neka znana osebnost v Italiji, ma ne vem, Italijo zdaj toliko let, Italijane nič ne gledam in sploh ne vem, kdo so te znane osebnosti. Ena Italijanka tam tisto, da se ne bom grdo izrazila, tam naj bo, naj joče, naj se smile sam sebi, ma duha bo pa sploh šmirglo. Ej, če ti človek joče, tam se pravi nekaj naštima, nekaj ni v redu. Ne vem, jaz ko sem videla tisti prizor, sem rekla, moj ti buh nebeški, tu,
Oni joče tam in tebi hodili mimo njega, kot da se nič ne dogaja, še smejali so se in govorili: "Maleha, leha, tam pajacu, ki se joče." Da bi šel vsaj kakšen zdravi in ga vprašal: "Ti, Marko, si v redu, zakaj jočeš? A ti lahko kako pomagamo? Kaj je narobe? Daj se bomo pogovorili." Nič, nobeden, nič. Sem rekel: "O moj bog nebeški." Res. V glavnem, ok, zanima me vaše mnenje, komentirajte tle od spodaj in neče, jaz grem zdaj gledat naprej in se vam oglasim, mogoče danes ne, mogoče jutre. In se opravičujem, če sem vas zdaj zamorila s to temo, ampak res me zanima vaše mnenje, no. Hej, družba moja, živijo, danes je sobota. Jaz sem prišla domov iz službe za kakšno urco in pole moram iti nazaj. Zjutraj sem vstala, da grem delat. In ko sem prišla delat, so punce klicale iz ene druge poslovalnice, da rabijo nadomeščanje, ker so pač, mislim, da dve zbolele. Tako da sem 2 urci oddelala v moji poslovalnici in zdaj popoldne grem nadomeščati v drugo poslovalnico. Tako da ja, sem zdaj vmes prišla domov in pa moram iti nazaj v drugo poslovalnico, tako da the best. Že ta drugič v tem tednu, ko sem grem nadomeščati, ampak dobro. Neč hudha, pa če je bolezen, ne. Bomo že, tako da zdaj sem prišla domov in zdaj moram biti doma do 4, ne. Malo čez 3 moram iti, ko ob 4 začnem delati v drugi poslovalnici. Ma ja, dobro, se nima veze. Tako da ja, spet ne bom imela nič od sobote. Ker načeloma danes bi mogla biti zjutraj, ampak dobro, ker je zdaj prišlo tako, bom delala do 8 zvečer in pa pridem domov. In to je to, no. Neč kaj posebnega. Zunaj je deškif vreme, je tako oblačno, zjutraj je bilo tudi kar precej megleno. Mraz je, tako da ne vem, ali bo danes sploh kaj sonca ali ga ne bo, nimam pojma. In ja, drugega pa nič kaj posebnega. Tako da vam nimam nič kaj takega za povedati, ker mislim, da sem se itak zadosti včeraj razpričala. Včeraj je itak šel ven novi vlog, tako sem že kar precej vaših komentarjev dobila, vam je video ful všeč, tako da hvala. Neč, se pravim, nimam nič kaj takega za povedati, no. Tako da zdaj itak počakati tisto uro, da grem pole nazaj delat in to je to. Hej, družba moja, danes je nedelja. Jaz sem spravila že vse po stanovanju in zdaj, kot vidite, jeste nekaj posebnega. Samo eno rižoto sem si naredila z malo mesa. Iskreno, danes se mi ne da prav nič, se mi zdi še prav čudno, da se mi je ljubilo spravljati stanovanje. In še pozno sem vstala danes, koliko je bila ura? Pol desetih. Niti vstati se mi ni dalo iz postelje. S tem, da zjutraj mi je še glava bolela in se zdaj v redu je spustila. Ampak zjutraj res sem se prav zbudila, brez volje, brez energije. Prav žalostna sem bila, slabe, ma ne slabe volje, žalostna, tako. Še zdaj sem malo boljši, ma tudi mi nekaj ni, ne vem, ali je vreme, ki dela svoje, ali zaradi tega, ker danes se še polna luna začne, ne vem, nimam pojma. Glavno, ja, no, kar nekaj, no, ne vem, kje mi je, pojma nimam. Imam ti manj spet tiste moje obdobja, ki mi spet kakšna malo kriza, nostalgija pa to daje. Možno, da bo kaj tazja, ker dan že
ne vem, zakaj že odjutra ful razmišljam o mojemu možu, ful ga pogrešam in danes mi cel dan v misli hode samo vanje in ne vem, nimam pojma. Tako da ja, nič kaj posebnega. In so nekaj tako, da se bom oglasim, ko drugače niti nisem hodila primeti kamero v roke. In so nekaj, da bom, da ne bo spet en dan manjkal, ne. Tako da... Druga nič kaj posebnega, vam nimam nič kaj tako zapovedati. Upam, da ste vi fajn. Da se bolj šmate, kakor jaz. In to je to. Če pa jaz ste tako, kot zdaj jaz, vam želim dober tek. Kako ste kaj? Jaz kar v redi. Glede na to, da sem včeraj bila malo bolj čudna, sem danes kar v redi. Sicer se moram sestaviti skupaj, ker zdaj čez ene pol urce grem delati. Kaj naj vam rečem? Nič novega ni. Vse po starem. Nič novega se ne dogaja. To je kar v redi ali pa slabo, odvisno situacije. Ne drugače, res nič kaj posebnega. Da ste videli zjutro, da sem si naštimala kafe pa dnevnik hvaležnosti. Vmes je bil lih en komad, ko sem si ga pole pojela, ker je tisti komad ful všeč in sem se lotila smejati zaradi tega, ker tisti komad, sem dobila občutek, kot da mi ga mož poje, no. In zato sem se pole lotila smejač. Dobro, da mi ni zelo moj jok, ne. Ampak, v redi se ni važno.
Druga pa nič kaj posebne hata, teden sem popovdne, tako da se pravim, čez pol urce se odpravim in grem delat. In to je to iskreno, kaj dosti se mi nada. Kuhno bi mogla pospraviti, ker ne vem, če videl ste, da za mano je kažin, ma niti to se mi nada. Tako da ne vem, kaj je, mogoče polna luna vpliva name ali kaj. Čeprav spala sem v redi. Dan sem spala v redi, s sobote na nedeljo pa nisem spala v redi, sem se kar premetavala po posli. Dan sem pa kar v redi spala. In neč. To je to, res vam nimam kaj neč posebnega zapovedi. Vem, da zadnje trije vlogi so kar neki, ampak čeprav mi pišete, da ful lepi vlogi, ampak se mi zdi, da zadnji trije so vključno s tem, no, ta je ta tretji kar neki. Ma ker se reč, res neč kaj ta zadnja dohaja, da bi bilo kaj pametnega zaposneti, no. Tako da upam vseeno, da tudi če niso nek zanimivi vlogi, da bom vsaj malo delam družbo. In to je to, no, neč, počasi bo treba jeti, no, uživajte. Družba moja, dan še torek. Jaz sem nekdo prostala, še pozno sem ostala. Ura je pol desetih. Pa se včeraj nisem šla toliko pozno spat. Skozatela fača. Pa se pravim, sem ni dobro ustala, zdaj sem si kafe skuhala, sem se mora jeti najprej umit. Sam, kje imam danes en kup dela. Sem reka, da najboljše, da prvo zaključim vlog, kaj ga moram začnet montirati. Tam imam cune za zložiti, da suhe, ja. Erika, dobro jutro. Suhe cune imam tam na sušili, imam za zložiti in spraviti v omaro. Kuhno moram spraviti, kaj je kažin tle v kuhni. Danes moram jeti še prej od doma, prej ko grem v službo, ker se moram še nekje ustaviti. Tako da danes je natempiran urnik in ja, zunaj je mahla, vreme je diškiv, mraz je. Upam, da bo popovdne kaj sonca, ko včeraj polje je bilo ful lep sonček, ampak dobro, jaz sem popovdne delala, tako da od sončka kaj dosti nič nisem imela. In nač, jaz zaključujem ta vlog, tako da če ste prišli do konca tega vloga, tokrat komentirajte na tisto temo, ki smo, sem vam jo razlagala, ne. Od, ko sem govorila o anksioznosti, o tej italijanskem Big Brotherju, kaj se je zgodilo temu fanti in vse, tako da me zanima vaše mnenje in komentirajte s tem. No, če pa nočete neč v zvezi s tem komentirati, no pa komentirajte z emojijem srca, ne, ker pač dajmo pošeljati ljubezen. Tako da komentirajte s tem, če nočete odgovoriti na pač tisto vprašanje, komentirajte pa z emojijem srca. In nač, jaz se vam zahvaljam, ker ste gledali tudi tale vlog. Uživajte. Imejte se lepo in se vidimo v naslednjem vlogi. Čau!